Kaj najdemo, kadar pridemo v naše templje? S tem vprašanjem je sveti oče začel homilijo, ko je obhajal Evharistijo v Rimski cerkvi vseh svetnikov 7. marca. Takrat je minilo natanko 50 let, odkar je Pavel VI prvič daroval svetomašo v italijanskem jeziku. To je bilo namreč v skladu s prenovljenimi bogoslužnimi pravili, ki jih je predtem opredelil drugi Vatikanski koncil. Okroglo obletnico tega pomenljivega dogodka je papež Frančišek želel obeležiti z obiskom cerkve, v kateri je takrat maševal tudi njegov predhodnik. Ne smemo se slepiti, da s tem, ko gremo v Gospodovo hišo, prikrijemo obnašanje, ki je nasprotno potrebam pravičnosti, poštenosti ali ljubezni do bližnjega. Gre za to, da prehodimo pot spreobrnjenja in kesanja, da iz svojega življenja odstranimo greh, tako kot je to storil Jezus, ko je tempelj očistil bednih interesov. Čas, ki je še posebej naklonjen vsemu temu, pa je ravno postni, saj je to čas notranje prenove, je spomnil papež Frančišek. Pri tem je omenil še sakrament pokore in sprave, ki ima izjemno moč za krščansko življenje. Pomaga nam rasti v povezanosti z Bogom, pridobiti nazaj izgubljeno veselje in izkusiti tolažbo, da se počutimo osebno sprejete v usmiljenem božjem objemu. Ob sklepu svete maše je papež pozdravil še vse zbrane na notranjem dvorišču župnije vseh svetnikov. Preden jim je podelil blagoslov, jih je povabil, da bi se skupaj zahvalili Gospodu za vse, kar je v teh 50 letih bogoslužne prenove storil v svoji cerkvi.